Jazon je terjal od jolškega kralja Peliasa kraljevsko žezlo in prestol svojega očeta. Pelias ga je poslal v Kolhido po runo zlatega ovna. Obljubil mu je kraljestvo, če se vrne s plemenitim plenom. Prolog. Jazon se vrača v Jolk. Prihaja na breg. Lahkoten in gibčen. Je tak, kot da stopa iz sonca. Nekaj si nalaga na ramena. Nekaj živega. Nekaj kot človek. Ne vidim, ali si je naložil žensko ali moškega. Zabredel je v reko. Brez teže hudi. A misliš, da zares nekoga nosi? Sonce me slepi. Roke ima upognjene v komolcih in stegnjene navzgor, kot da bi koga držal. Ampak voda se blešči. Zdaj je globoko v vodi. Zdaj hodi zelo težko. Majavo. Kot da bi bilo tisto na njegovih ramah čedalje težje. Kot da bi se s tistim pogovarjal. Tistega, kar nosi, ni. Sonce si je skozi tisto. Mlad je. In močan. A kot da omahuje pod neko nevidno težo. Samo njega vidim. Ne vidim tistega, kar prinaša. Lep je. Zdaj je odložil svoj nevidni tovor. Zdaj stopa ven iz vode. In bos na eno nogo je. Bos je na eno nogo. Potem je nevaren. Potem ti treba povedati očetu. Počakaj, maha. Če je bos na eno nogo, bo vrgel očeta Peliasa s prestola. Kje si izgubil obuvalo, tujec? V vodi, ko sem bredel. Kako se imenuje ta dežela? Jolk se imenuje. Beživa na dvor, sestra. Jolk. Kraljestvo mojih dedov. Meni namenjeno. Obljubila mi ga je boginja, ko sem jo nesel čez vodo. Pelias se je postaral. Prestrašila ga je temna prerokba, ki ga je svarila pred človekom z eno sandalo. Pelias si želi večne mladosti. Prerokba dvoumna. Povedana tako, da ji lahko verjameš ali ne. Past v besedah, ampak past, ki jo doumeš, ko se sproži. Na prestolu si, ne v pasti. Prestol je trden. Imaš ga. In prestol mene ima, bi se lahko reklo. Ti prestol in prestol tebe. Združena sta, zazbiraj. Prestoli so muhasti. Sprejmejo vsakašno svojat. Z nesmrtniki je drugače. Pokoril si prestol. Tebi je pokoren prestol. Pod teboj je. Tvoj prestol je zdaj trden, kot ni bil še nikoli, oče. Prestol je trden. A jaz se ne čutim trdnega. Sok življenja se suši v meni. Kar sem včeraj zmogel z lahkoto, mi danes uspe storiti le z muko. Nesmrtnost. Kakšna pustinja je to, kot ti telo na prestolu, polagoma, iz dneva v dan, leseni v svoj lastni nepremični kip. Ne vem, o čem zdaj govoriš. Za prestol gre. Prestol je živa voda.
je korenina globoko v zemlji. A me več ne poji sokovi. Hočem mladost. Pravo, tisto, ki se mi izgublja. Kaj pa nesmrtnost? Sem že rekel, da je prerokba lahko past. Kadar prerokba napoveduje dobro, si mogoče spregledal besedo. Narobe obrnjeno črko z zelo veščim pomenom. Številko si raztolmačil za svetlo znamenje, a je v njenem deljenem in zmnoženem znesku zapisan tvoj konec. Kar spomni se prerokbe, da me bo Jazon vrgel s prestola. A me je? Ni. Njemu je prerokba zavozlala življenje, ne meni. Bolj ko se staraš, bolj si lahko veren. Ker tvoje oči, ki izgubljajo ostrino, potrebujejo slepilo. Hočem jasnost mladosti. Srčnost pogleda, ki ga nič ne megli. A kdo ti ga megli? Megle, ki jih sopejo skušnje. Drugo prekrivajo, za njimi pa se grmadi zarota. Hočem se pomladiti. Ne začenjaj spet, oče. Pa bom, dokler ne dosežem svojega. Zmešalo se ti je. Povej, ali sem črna ali bela? Je tole roka ali medvedja taca? Kdo nosi otroka? Mati ali oče? Še tole vprašanje. Ali se otrok najprej rodi kot starček in se potem nadi v dojenčka in potlej izgine v maternico? Nobenega odgovora ne slišim iz tvojih ust. Pamet je. Omamila ga je kolhiška čarovnica. Kakšen duet je to? Ne boste me speljali na stran pot. Skrivajte je pojila s kri bledečim zvarkom. Zmedla te je z otožnostjo. Otožnik. Poglej naju, sita sem svoje mladosti. Mladost, preseda mi. In če bo uspelo? Boš potlej najmlajši brat? Najn vrstnik, da bomo med sabo delili skrivnosti? Nehaj ta prismoni! Kako te bova klicali? Še zmeraj oče? In kdo ti bo zaupal v zboru starcev? Ti bom golobrademu na dvoru rekla veličanstvo oče, oče. Boš najn paž, mlajši, neumnejši od naju? Boš opravljal dela, ki ti jih bova naložili. Mirujta! Če ne uspe, kdo bo morilec? Uspelo bo. Če ne sem se sodil sam. Saj veš, kralj najn, kako se Jolko kaznuje očetov mor. Listina je napisana. Prebrana bo po dejanju. V njej je zagotovljeno, da sta samo nož moje volje. Da so vajne roke zvršile dejanje, ki ga tele roke same ne morejo ne začeti, ne končati. Zatvoraj v najne roke, da soročaš svojo dušo. Varne so roke mojih rok. Imam knjigo, ki znanstveno in do podrobnosti opisuje postopek. Sva prebrali. Postopek vračanja mladosti. Krvav in bogokleten. Knjiga je last čarovnica z Kolhide. Ne. Naše prijateljice, princese iz Kolhide. Medeje. Hudobije, ki je prišla iz barbarskega kraljestva skupaj z zlatim runom, na katerem kraljuješ. Ki nasprotno nam čuti, ki nasprotno nam misli. Zakaj sama ne izpelje svoje znanosti? Sem jo že prosil, a noče. Samo vedve, ki sta prevreli iz mojih ledi, mi lahko pomagata. Meso mojega mesa. Jaz nočem. Si raje odsekam roko, kot da bi prijela za nož. Ni pravično, da svojih hčeri zavajaš v to gnusno dejanje. Kot da bi nama hotel uničiti življenje. Nama streti dušo in opustošiti mladost. Sebičen si. Najbrž bo moral še enkrat vprašati našo prijateljico. Če jo še enkrat prosim, mogoče bo hotela. Ne, po njene roke te ne dam. Ali ne bo v njenih rokah, ko ga bojo rezale najne roke? Vseeno jo pokličem. Se naj zanesem na vajine roke. Ne bodo trepetale in tako naredile usodne napake. Katere napake? Samo ena je. Ko je storjena druga, je že odveč. Torej jo pokliči. Naj mesari, ki je vajena, ki ve, kdaj je treba prerezati mreno utripanja in dihanja.
Pokličem jo, ampak samo da bo zraven. Samo da bo gledala, da vama karkoli ne spodleti. Ampak iz daljave, iz vane razdalje. Ne iz tiste, ko se me nisem najgleda. Po Kolhidi se je Bog ljubezni nevidno spustil na zemljo, se stisnil Jazonu za hrbet, ter iz napetega loka izstrelil puščico ljubezni na kolhiško kraljično Medejo. Puščica jo je kakor ogenj zapekla v prsih. Proti volji očeta sta Jazon in Medeja zbežala iz Kolhide. Medeja umori kralja Peliasa. Začnita že. Kar tukaj na prestolu. Tukaj. Tu se hočem zbuditi in zagledati kraljestvo Jolk v mladostnih barvah. Vzemite nože. Zakaj je v tvoji roki tretji nož? Tretji je nož roka. Na njegovi ostrini sta življenje in smrt. Kdo govori o smrti? Vedno je z nami. Kako naj zdaj, očka? Prebrani sta. Vsaka od svoje strani mi odpre vratno žilo. Kje je vratna žila? Tu! Ne vidiš, utripa! Vrti se mi. Začnita že! Režita za božjo voljo! Je zadosti globoko, očka. Ni! Koljeta me, kot da nisem vajin oče. Kot da sem vajin sovražnik, me koljeta. Prijateljica Medeja, daj ti. Sta slišali? Sam prosim. Prijateljica, dokončaj to robato raboto. Prav rada, Pelias. Nesmrten boš v zgodbah, Pelias. Preneznaten, da bi preživel smrt. Nisi se naučil branja, nisi knjige o vodnih kolobarjih. Preveč zagledam vase, zato slep. Jaz sem samo Jazonova roka, ker sem telo, ki je preproga, po kateri Jazon hodi na svoj prestol. Spraznen je tvoj prestol, Jazon. Ampak, krval, dekli ni pomita ga. Ne. Prestol se zasede v krvi. Na kri boš sedel. Kri je zaveza kralja. Zdaj bosta najna sinova, kralja po krvi, imela kraljestvo. Dežela Jolk, imetje mojih dedov, je spet v lasti prave krvi. Blagostanje bo v tej hiši in blagoslov modrosti bo kronal glave, ki bodo sedele na tem prestolu.
Nič ne slutiš. Kaj naj bi slutil v tem trenutku? Slep si od trenutka v tem trenutku. Prevzema me zadoščenje. Kaj naj bi videl? A ga bova zaklali. Cvetlično krono, iz krvavih cvetov na glavo. Mu posadim. Mu cvetov, iz grla potrga. Stran, moški! Vsakogar bom ubila, ki me bo hotel trgati od sijaja tvojega telesa. Me odpeljati tako daleč, da ne bi slišala več tvojega glasu. Upihniti srhe tvojih dotikov. Me vreči iz tvoje postelje. Gorkoto tvojo otegniti moji gorkoti. Ti veš, da me zadela strelica višjih sil, ko sem te prvič zagledala. Da sem svobodna, kolhiška kraljična hotela sužnost, ki se kar naprej ponavlja. In je sužnost opojna. Za prepuščeno telo, ki hoče biti zasužnjeno. Od enega, od istega. Od gospodarja sile, ki sprebuja krike spomladanske v telesu, ko stiska svet severna ledena zima. Zato sem ubila brata. Ne vidim te na tem prestolu. Ne tebe. Ne, na dva sinova. Druge obraze vidim. Druga krona na čela vidim. A kje sva midva? Sebe ne vidim nikjer. Tebe vidim. A nisi tu, kam misliš, da boš? Beži, Jazon, beži iz najnema sinovama.
Na potovanju v Julk je Medeja preslepila in pregovorila brata Apsirta, ki je zasledoval zaljubljeni par, naj se z njo na skrivnem sreča. Pri tem srečanju sta Jazon in Medeja Apsirta skupaj ubila. Po umoru Apsirta in kralja Peliasa sta morala Jazon in Medeja zbežati iz Julka. Jazon in Medeja prideta na dvor korinskega kralja Kreonta. Zdi se mi, da sem po noči slišala goste, ki si mi odprl vrata. Najbolj utrujeni ljudje, ki sem jih kdajkoli sprejel pod streho. Najbolj sestradani in razcapani. Sestradani, razcapani. Gostje so poslanci bogov. Prinašajo nam sporočilo o usodi, ki so jo nam namenili bogovi. Vsi gostje, vsi popotniki, včasih zapahnemo vrata, ko trkajo. Na nekaterih obrazih je razvidno, kaj nam prinašajo. Je v njihovih očeh zapisano navzkrižje z nami. Ali niso vsi sli bogov? Ne nosijo vsi znakov naše usode? Včasih je vse eno, ali smo jih srečali ali ne. Če obrnemo obraz od njih, je kot da bi jih nikoli ne srečali. Kakšen znak si prebral na snočnih prišlekih, oče? Dober ali slab? Znak neizbežnosti. Pa so ti povedali svoja imena? Imena poznaš. Jazon in Medeja sinovoma. A kaj imena? Niso jim imena odprla mojih vrat. Jazon, Medeja, imeni zaznamovani z božjimi dejanji. Kdaj ga bo videla, oče? Koga? Junaka. Jazona? Jazona. Jazona in Medejo. Ja, Jazona in jo. Jazona, Medejo in njuna sinova. Seveda, Jazona in one tri. Vse štiri skupaj. Vse štiri, a vendar Jazona. Dolga pot je za njimi. Vem, oče. Bili so preganjeni. Kdaj ga bo videla? Jazon in Medeja sta prenašalca usode. Vsakdo ima svojo usodo. Jazon in Medeja sta usoda sama. Čeprav usoda je lepa. Misliš? Čuti. Kdaj ga bom srečala? Boš. Jazona, Medejo in njuna sinova. Svetlega junaka Jazona. Kmalu. Kmalu boš jih srečala. Jazona je omamila lepota Glavke, hčerke korinskega kralja Kreonta. Prihodnost Jazona in Medeje razpada. Krokari na tvojih ramah,
nad najno posteljo. Njihove oči, ki me gledajo. Varujejo te. Na varnem sva. Brez varuhov sva varna. Vidijo reči, ki jih ti ne vidiš. Ali tudi tebe varujejo? Govorijo mi o rodnem jeziku. V jeziku prepadov in temnih višin, ne? V jeziku malkovinarjev ti govorijo! Povsod so bili z nama. Si se prenarejo, da te ne motijo. Nočeš se udomačiti na Grškem. Živim na Grškem. Spim z Grkom. 2 grška sinova vzgajam po grško. Kaj hočeš, Jazon? Ko greš skozi Korint, se ozirajo za tabo. Zaradi tvoje tuje nošnje. Zaradi pričeske divje. Zaradi krokarjev, ki te obkrožajo. Tujka sem v Korintu. Mogoče se ti počutiš tu doma v tem mestu. A jaz sem tujka povsod. Razno ob najnem, begotnem ognišču. Napravil bom trdno ognišče, da se bodo ob njem zbirali moji potomci rekoč. To je Jazonovo delo. Ognišča se podirajo. Še preden se obrisal pot, ki se ti nabral na obrazu, ko si bežal od enega podrtega k drugemu begotnemu ognišču. Boš rekla usoda? Boš rekla zapisana v materinem mleku? Ti, krokarji tvoji, te njihove rumene vedečne oči, ta njihov molk, s katerim grčijo. Ta očitek, s katerimi očitajo. To vse razumevanje, ki nič ne razume. Ne bom ga več gledal! Pusti ga! Zakaj si storil to? Ptič, ki je bil skoraj človek, ki je bil on stran človeštva. 100 let star, kot sem stara jaz. Ubil si mi prijatelja. Pol moje skrivnosti si zadavil zaradi trenutka ihtavosti. Le zakaj si storil to, ljubljeni? Je dejanje, ki ga ni storila tvoja roka, olajšalo težo, ki se useda nate? O kakšni teži govoriš? Ni teže nikakršne, le lahkotnost je, ki je ti ne razumeš, ki je ne moreš razumeti, ker je ne maraš. Lahkotnosti! Lahkotnost! Je to lahkotnost? Krokar! Eden več ali manj. Še jih imaš celo jato črnuhov. Natančno veš, katerega si izbral. In zakaj si ga izbral? Preveč je videl, preveč razumel. Obseden si od nečesa, kar nisem poznala poprej. Skrivaš pred mano in pred sabo. Korinčana sva Medeja. Korint je veselo in lahkomiselno mesto. Svet je naklonjen. Blestiš o njem s svojo prekupnostjo in s svojim čarom. Ampak, zakaj si ga zadavil? Govoriš, kot da bi ubil tebi dragega človeka. Ptič negodni, greva. Pusti ga! Sam pojdi. Maybe I can hear
je že napočil čas izdajstva. Polnoč, ko se dve huji, ki sta prehodili tesno skupaj, kot dva zvoka v enem, obrneta vsak sebe. In sta zvoka, ki se neizprosno oddaljujeta, ko gresta vsak na svojo stran sveta. In ko reče tvoja hiša, pojdi z moje hiše. In ko reče tvoj objem, pojdi z mojega objema. In ko rečeta tvoji nogi, ki sta se razklenili, daj, skleniva se, zapriva se pred njim, ki ga nikoli več ne bo. Ptič mrtvi je že napočil čas izdajstva. Ledena samota ust. Izženi, dragi oče, Medejo z prestola Korinskega. Medejo, ki mi je na poti, ki veščaje stoterih smrtnih veščin. Zakaj po življenju mojem sega, da bi zase obdržala junaka Jazera, ki meni je namenjen za zakonitega moža. Preženi jo daleč v puščavo Kolhiško, kjer od bogov zavrženi prebivajo. Saj je v tvoji besedi dih, moj oče. Kam si odšla, princesa Mila? Premišljujem. O čem premišljujejo skrite princese? Nenavadne misli, junak moj. Nenavadnih misli nikar. Pa jih. Mislim jih. Se misli smejo slišati? Tepček, kdo pa je že slišal misli? Slišal. Povedane, Vijolica. Povedane so zgubljene. Pa saj ne vem, če so misli. Kaj pa so? In zakaj se skrivaš? So telesne te reči, ki me obhajajo. Pokažem ti obraz. Je to obraz, ki se prilega tvoje misli? Ne vem. Si že bil kdaj z meduzo? Ne, nikoli. Videla sem te. Ujemi me. Kdaj si me videla? Ne povem. Povajaj me. Takšno. Stoj! Si se utrudil. Ja. Si se zadihal, junak moj. Te tvoje hitre, bliskovite pentlje. Imam te. Imaš. Goljufaš, če se te dotaknem, si ujeta. Če se me dotakneš, ti bi se samo dotakal. Ko te dobim. Ko te dobim. Kako se te, Bože, Kje si spet? drugod, kot sem bila. Kaj delaš drugod? Drugod, spreminjam se v odmev, gospod. Zmuzljiva si kot riba. Razprašim se ti 10 rib. Katero boš lovil? Sedem in počakam. Kar na korinske prestol si se svedel vragec. Kje je prostor zame? Pri tvojih nogah? Kaj hočeš s tem obrazom? Stran s prestola korinskega. Spravi se dol. Prejoj, jaz očervim. Kakšna igra je to, Marjetica? In kakšen nov izdajalec? Koga igraš, Glavka? Ne veš? Zares ne veš? Lažnivci se tako sprenevedajo, da se na vse zadnje utopijo v svoje sprenevedavosti. Teci hitreje! Ne morem hitreje. Spet cigaš!
Spet pišeš. Ne posmehuj se mi. Ne posmehujem se ti. Ne resničam novo sva. Imaš me. Imam te, izdajalec. Če te ujamem, boš ponovil prisego, ki sem jo dal na obali Ponta. Predaleč greš, otrok. Otrok? Prav. Otroci v svoji igri prestopijo vse dovoljene meje. Kapljica vode se spremeni v biser ali v kapljico krvi. Popij strup, Jazon. Zgubil si, imate, Jazon. Kako bi se upiral, ko se me dotikaš? Katere blazne želje bi ti ne izpolnil? Prav! Bodi Medeja, če hočeš biti Medeja. Rekel sem Medeji, pojdi z mano v Grčijo. Tam boš moja kraljica in kraljica Julka do mojega zadnjega dne. Bedna dežela, Julk, pust košček obale. Na njej koze pastire, ki si fuljajo svoje fulice ob kumanih kozicah. V kolibah hreščina, suhi mehovi, v dimnicah čaru prepih. To deželo si mi obljubil, za to deželo si stavil vse na kocko. Moja rodna dežela je kraljestvo mojih dedov. Z goljufijo mi je bilo ukradeno. Bedna dežela, Julk. In ta vijolica. Brez domišljije si kot vsi junaki. Kje si dobil to vijolico in to marjetico? Na rodnem kozem pašniku. Spomnjeval sem pomembnejša dejanja, kot je tehtanje besedic princesa Mila. Igra je končana. Zakaj končana? Saj si bled. Saj si utrujen. Saj je moten tvoj pogled. In na čelu ti stojijo potne srage. Ti bi se še lovil. Do konca. Do mojega zadnjega dne v neskončnem lovu s tabo. Zdi se mi, da je blizu zadnji dan. Z vsako tvojo bližino se mi približuje. Prihaja s tabo, a ne diši po tebi. Peha me stran od tebe in je nasprotju s tabo. Kam te peha? Stran od vsega. Obliva me od zune in rase iz mene, kot da je bil svet in je bila moja kri. Nisi bila. Žariš od krvi. In tvoje oči so mokre od poželjivosti. Drži me trdno, da se ti ne izmuznem iz rok, da ne padem v vodo, da ne treščim ob čer, da se bela ne raztopim v belini, da se ti ne razbijem od strahu, ko ti padem iz rok. Jazon baranta s korinskim kraljem Kreontom za poroko s hčerko Glavko. Medea, na prvi pogled sem jo spoznal. Nevana je, stran mora. Saj. Ampak otroka. Težko bosta brez matere. A Glavka? Glavka je še mlada. Ne boste razdejala tujim otrokom Glavka. Ne čisto tujim. Pol njihove krvi je tudi moje. In druga polovica? Kri barbarska je druga polovica. Nevarna in temna. Misliš, da morata stran tudi otroka? Da morata z Medejo onstran korinskih zidov? Tako mislim. Spet v nevarnosti moja sinova. Spet izpostavljena tako rekoč na planem, gola brez meča, da bi jo obranil pred pogoltnimi jastrebi. Medeja pa je mati s krempli in zobmi. Krempli in zobje so izrasli v hipu. Nepričakovano. Na besedo zaradi besede. Na dejanje, Jazon. Vsi si privoščijo dejanja podobna mojim. Mož tehta in pretehta pred naredi. Si ti pretehtal, Jazon? Takoj,
Ko sem zagledal glavko, je bilo odločeno. Stran mora, Medea. Preden ti dam glavko, mora stran. Kam naj gre? Morilko kralja mora vsakdo pokončati. Morilko kralja? Prehitro si smuknil nenozočnost, Jazon. Reči izgovarjam tako, kot jih svet vidi. Sam veš. Zase veš. Veš, zakaj je bil Peljas umorjen. Vem. Ampak morilec nisem jaz. Čakal si v senci prestola. Okinčan znak joškega vladarja. Res? Ja? Pravica, za katero sem bil ogoljofan. Vem, Jazon. Stran mora in otroka z njo. Tak zakaj otroka? Sinova sta moja. V glavkino prihodnost ne bo kanila nobena kri špice zahrbtnega noža. Sam ju vzgojim. Sam. V ljubezni do Korinta gostoljubnega. Stran morata. Ne zahtevaš preveč od mene? Če je preveč, greš lahko z njimi. Trd si z mano. Je pravičnost trda? Ne. Kraljevska je. Zato je trdna in trda. Tako. Medea izgubi igro. Taki gre srh Gorindov skozi mene, ko samo slišim njeno ime. Ona njegova, ona njegovih sprijenih rokah. Kako rada sem imela njegove sprijenosti. Kako sem čez dan z odprtimi očmi živela noč, čakala noč. Pa zdavnaj, pokopano je, pod ognjem, nič več ne tli. Ognja je le znak. Ognja, živega, so teri slika, ki se hitro spreminjajo, ni več. Je ognje podoba ognja. Le okostje je, kot je mrtev kroka spomin tistega, kar je nekoč živelo, govorilo o živem jeziku. Naj pride! Naj jo vidim. Naj se preizkusiva. Bo vzdržala roka nad plameni. Ne bo se tresla, pekla, se zvijala od bolečin. Prišla sem ti zaklicat z Bogom, sestra. Sestra? Po čem? Sestra po krvi, sestra. Ni grška moja kri. Kraljevska kri je. Blago nam kraljevskim hčiram. Povsod najdeš prijazne sestre. Strup. A šibek strup. Ne ubija. Kakšen strup neki, sestra? Sestra, pa te me ne sovražiš. Misliš, da zaslužiš moje sovraštvo? Tatove sovražimo, Marde. Tatica česa si? Postelje, moškega. Si v igri, kjer so vloge in liki poprej določeni. Rada igram. Rada se igram z drugimi. A nisi rada igrala v drugih? Vloge ne. Igran je tisti, ki ne vedajo igri. Žrtev je. Žrtev usode? Pusti usodo. Žrtev tistih, ki vejo, da igrajo. Natančno vejo zakaj. Zalog je visok in dvoobrazen. Na njegovi strani je življenje in smrt. Kakšen obup? Obup je prazna beseda. Vrednost življenja je na njegovem nasprotju. Žal mi je, da moraš tako hitro iz Korinta. Odšla bom, kadar bom hotela. Oče misli, da morate takoj otud. Misli, da si nevarna ženska. In kaj misliš ti?
Bojim se te. A me privlačiš z neznano močjo. Tvoj oče je star muž. Star, modri muž. Ne mara nesreč na svojem dvoru. Katerih? Krvi in smrti. Se ti bojiš krvi? Bojim se za Jazona. Zanj? Vem, junak je. Misliš, da sem jaz nevarna zanj? Si. A Jazon je kot da je izgubljen. Zgubljen je tisti, ki je na križišču. Na križišču med tabo in mami. Križišča križajo tisti, ki se predolgo zadržuje na njih. Ti ga zadržuješ, ko noče stran. Se bo potem premaknil? Potem se poročiva. Srečni otrok, ki misliš, da bo z nedolžno vero spremenila stvari. Bodi mi sestra. Tako sem čutila prej. Zdaj se te bojim. Starejše sestre se zdijo vedno bolj mrzle in odmaknjene. Imaš sestro? Mislim, pravo sestro. Imam. Razsejane po celem svetu. Zapustila sem jih zaradi Jazona. Saj res? Brez njega bi bila pa sestra. In jaz bi ostala ob njem. Ne zameri. Kako si mogla pozabiti? Naj povem, da ne zamerim. Sestra. Sestra. Kako lepa je varna beseda. Takoj mu grem povedati. Komu? Očetu. Da prikliče ukaz. Počakaj. Brez matere si, ki bi poskrbela za tvojo poročno obravo. Pravijo, da imaš rada nova oblačila. Rada jih pomirjam in se kažem v njih, sebi in drugim. Tu imaš poročno obenjalo. Vezle so ga 3 zavržene kraljice, vse nitke v njem se popojene s čarovnijo. Kako sije, kako lesketa, kot kačja koža. A ne na kači, na beli nevesti. In tu je diadem za nevestino čelo. Takoj stisne glavo, na katero je posajen. Naj ga pomirim. Ne, ne tu. Na tvoj poročni dan. Na Jazonov poročni dan. Ne zameri. Pozabila sem. Grem, takoj mu grem povedati. Ali ne bi hotela ostati z nami? S tabo in Jazom. Leta in leta jaz na križišču, medtem ko vidva odhajata. 2 telesi v enem, 2 zvoka v enem. Ne, Glavka. Želim ti veliko sreče na tvoji poti. Kam boš odšla? V Atene? Kjerkoli boš, bo s tabo skromna Glavkina ljubezen. Objemi me. Pojdi že. Prvo maščevanje. Stopila je v prostor, kjer sta se igrala njena sinova. 2 staknjeni glavici, ki jo niso zbudile njene drseče stopinje. Ustavila se je. V tišini prostora se ji je zahotelo, da bi jo poklicala po imenih, oba svoja sinova.
Da bi bilo tako, kot ni moglo biti. Da bi se svet nikamor ne premaknil, da se svet še ni premaknil. Da bi stvari ostale nedotaknjene. Ampak bodalo se je zmuznilo iz rokava in padlo na tla, ker je zazvenelo zvokom, ki je prebudil prostor. Njuna sinova, jaz sem jo rodila, se je mislila, sta se zdrznila v risu igre. Dva para oči uprtih vanjo, dva pogleda prestrašena v strahu, začudena zaradi strahu. Rekla je, Jazanovo upanje, Jazanov ponos, Jazanova ljubezen, Jazanova varnost, Jazanova prihodnost, Jazanova kraljestva in Jazanovi prestoli. Ali je vpila, ali je šepetala, ali se je le odprlo kačje jajce blaznosti in so ven padale smrti in mrgolele v prostoru, kjer sta tiha med krvavimi igračami obležala njena otroka, z mrtvima pogledoma uprtima v njene oči. Šla je iz prostora, kjer sta obležali dve poteptani lupini, katerima sem jaz dala življenje, je rekla v molk, ki je zrasel v prostoru velik in trd kot skala. Ne bo več vstopila v ta prostor, kjer bo šel prostor povsod za njo vse prostore sveta. Prestopila je prag. Nazaj je prišla isto telo, isti koraki, isti obrazi in roke iste. Ampak Medeja ni bila več Medeja. Dan poroke, drugo maščevanje. Lahko ostaneš v Korintu. Moj ostanek, ostanki ostane. Z Glavko in nama. Z vama. S tabo. V Korintu. V Troje. Korintu. Ostanki s tabo. In z Glavko. Z Apsiotom. Z Jazanom. In sinovoma. Sinova bosta ostala. Sinova bosta ostala. Ki sta ostala. Otroka bosta zavedno ostala otroka. Sinova sta ostala, ki sta obstala. Po milosti, ki jo je Glavka dosegla pri Kreontu. Glavka je dosegla milost, pomilostitve. Zato, ker sta postali sestri. Sestri, ženski istega moškega. Sestra nevesti oči izkljuje. Kaj mi očitaš? Kaj mi napoveduješ? Pošten bom z Glavko. Poštenost nad starost je norost.
Čemu te besede, ki skačejo druga v drugo? Besede so bednice. Si vse pripravil za poroko? Ja, vse. Več skrbi je kot veselje. Poroka je poroki volk. Spominjam se najine poroke. Spominja se merjascev. In Kirke. Ta poroka bo drugačna. Nepričakovana bo. Ne ponovljiva. Vse se vedno isto ponavlja. Kaj se ponavlja? 1000-krat in 1000 let se ponavlja. V Korintu so svadbe dolge in svečane. Sinovi grejo v svetlem sprevodu. Držijo za nevestino vlečko, pa grejo z njo v hat. Stran si, Medeja. Kaj naklepaš? Nič ne naklepam, ne sklepam, ne oklepam. Sklenjeno je oklenjeno. Ostaneš ali odideš? Ostanem in odidem. Obojega ne zmoreš. Tu bom in tam bom. Kje je tu in kje je tam? Tu. Slišiš, kje je tu? Slišiš krike? Jaz ne kričim, jaz ne. Oče! Oče! Rekel si, usoda, ko so prišli. Ali usoda, lahko smrtna objema. Oče! Reši me bolečine! Stragaj bolečino z mene! Ta obleka me živo požira! Cefra kožo! Pa mi pljuča z ognjem! Stran jo daj! Daj jo stran! Pravka! Mrtva. Oba. Žareče oglje. Mumij. Krevdo je bilo sojeno po krivici. Tvoje delo. Moje darilo za tvojo prihodnost. Nimaš prihodnosti. To mrzlo. To premišljeno dejanje. Mrzlo in premišljeno sva morila nekoč skupaj. Za Jojkasti prestol. Glavka, mrtva na prestolu, za katerega sem upal, da bo pripadal najnima sinovoma. Na najna sinova si se spomnil. Nazadnje si se spomnil na najna dva sinova. Da jima pokažem hudodelstvo njune matere. Pokazal jima boš mata hudodelko. Glej ta vajna mati! Zavedno boš izginila izpred njunih oči. Sem že izginila izpred njunih oči.
Kje sta otroka? Kje sta sinova? Kje sta moja sinova? Tam. Čakata nas. Kaznujte jo, bogovi! Mene! Ubijte jo! Kdo? Tvoja boginja te je zapustila. Drugo igro igra z drugim Jazonom. Za kratek rok so me zapustile kraljice sveta, ko me je zastrupila moč zunaj moje moči z ljubeznijo do tebe. Da bi pokazala, da je mogoče, kar je nemogoče. Obrnil si ladjo drugam, kot je bila namenjena. Ujel si me v mrežo drobnih hudobij. Ta dva, ki ležita tam, ki si mi s tole roko prerezala vratova, me bosta spremljala, bosta hodila za menoj. Da bom ponavljala grozotno klanje 1000krat in 1000 let. Da se mi bo sušilo suho srce vsakič znova. Kazen za čezmernost. Za željo dajati roko, ki je posvečena drug namen. Nisi vreden ne besede, ne pogleda. Epilog. Usoda izgubi igro. Prihaja. Vodo brede. Do kolen, v pasuju brede. Ne šumi voda. In upognjen je. Vreme, kak leži. Je zgrbljen. In šibkih nog. Nevidna voda šumi brez šuma okrog njega. Ne maram je. Tihe vode ne maram. Živi se pod bremenom, ampak gre naravnost. Popotnik, ki skrivaš svoje breme in misliš, da se ne vidi. Ampak jaz ga vidim. Odloži svoje breme, popotnik Majavi. Kamo ga odložimo luknje do pekla? Svet nosi na svojem hrbtu. Odloži ga. Naj se svet skodali sveta. Kdo si starec? Rana, ki je prišla, da jo ubijete. Noge se ti tresejo, ko premikaš telo, ki drhti v opoldanski pripeki, kot suha vejca. Kdo si? Jazon! Bil sem in bom. Nisi bil jaz, ne boš. Svet bom prehodil. V globino sveta se spustim. Črno srce sveta bom naselil. Kralj vode, stopi ven iz vode. Pridi, da ti ožamem kosti. Pridi ven iz vode,
ki ne plivka, ki si vanje potopljen, ki jo le bredeš. Ki ti otroka krvavita na obraz. Ki hropeta, ki kričita, ki sapolovita. Ki skozi usta ranjena na vratu govorita. Kar je bilo, je blizu. Je blizu in miglja v daljavi. Ko se približam, se bližina razprši na stotere strani sveta. In je in ni nagneteno, nagomiljeno v neznostni bležini. Ah, dežela steklenih oči, mirnih navzgor zasukanih, kje si? Dežela otrdelega jezika, dežela brez zvokov, kje si? Ko pridem, ustavi me.